Ja, sam ne veš, ne, itak težko je človek. Mislim, ja, valjda, sploh, kva ima res v glavu. Kva ima res v glavu, vse to, ne. Lahko se nekaj predstavlja, v bistvu pa čisto druga zgodba. Točno to je. Samo kar se mi zdi, recimo, ena taka dobra, da zaupaš res, da si v teh situacijah naredil najboljš, kar si Mislim, ja. Mislim, jaz tudi kakšen postopek bi naredil verjetno danes drugače, kot sem ga včasih. Itak. Sam to pa z izkušnjami, ne? Danes je z mano Sandi Šejka. Sandi je v bistvu skoraj moj sosed, par korakov, pej si danes prišel, ne. Tako da Sandi jaz sem povabila zaradi tega, ker se mi zdi tako zanimiva oseba tukaj v skupnosti in tako zanima me, kaj policist vsak dan razmišlja in kako pač poteka njegov dan, pa miselni proces, kaj se dogaja. Takrat tudi, ko ni policist. Tako da živijo, Sandi. Živijo, Neža. Kako si? Odlično. Ok, superca. Kar straight to the point. Kdaj je bila točka, ko si ti v bistvu postal tak prepoznaven policist? Prepoznaven? Ja, bi rekel, da si prepoznaven policist, da imaš svoj glas. Kaj pa vem, prepoznaven, to je tako zelo relativno. Mislim, glede na to, da smo neke javne osebe, glede na to, da smo uniformiranci, vsaj jaz, te že tako ljudje mogoče se malo bolj zapomnijo. Verjetno prepoznavam tudi po kakšnem dogodku, ko je bil v službi, ker nekaj let nazaj, mislim, da je bil ravno februar, neko reševanje ene punčke oziroma njenega že upokojnega očeta, pa verjetno tudi s kakšnim dogodkom tako, ki je bil povezan s svojo službo. Mogoče v službi kot motorist, prepoznan v teh motorističnih vodah, predvsem po kakšnih izobraževanjih, kakšnih preventivnih projektih, na tak način verjetno se te pol ljudje bolj zapomnijo. Točno to. Kaj ti pomeni, da imaš tak v bistvu glas, ne? Da lahko se mi zdi izražaš kakšno mnenje, pa ti kdo tudi prisluhne. Tako recimo na Facebooku pa tako, ne? Te opazam velikrat, pa se mi zdi, da ti dejansko folk prisluhne, ne? Te podpre tako, da imaš dobre smernice. Mislim, ja, jaz pravim, v prvi vrsti treba biti človek, no, pa na ta glas delovati, biti, mogoče širiti dober glas, včasih tudi malo paziti, kaj napišeš. Ni vse dobro, ker pol hitro lahko kakšno besedo v krog obrne, kaj narobe, tako da več je takih zadev. Poskušam pa ja, mogoče kdaj kakšen nasvet deliti, mogoče tudi kakšno misel, kakšnega vzpodbudi za kakšno stvar. Lepo. Kdo je pa Sandi, ki sleče uniforma, se pravi, kdo si kot človek? Ja, oče 2 otrok, prekrasnih, mož, imam ženo Majo, svojo sovaščanko, jaz sem priženjen k vam. Lih prej si rekel, koliko časa si zdaj že tukaj? Ja, 12 let že v hiši, drugače smo prej živeli v Tunicah, jaz sem tudi kot otrok bil tam. Moram reči, da imam še vedno bolj za Kamničana v narekovajih, kot pa Mengšana, ja. Tudi bivanje imam še vedno tam stalno prijavno, ker sem začasno. Ja, zdaj Sandi. Tako da ja, volilno pravico izražam tam, nekaj. Tako da, ja, 12 let že, bom rekel, v tem vašem lepem koncu. No, lepo. Kaj te je vodil k tej odločitvi, da postaneš policist, da si izbral ta poklic? Moram reči, da že kar od majhnega. Imam eno sliko, te bom poslal, ko mi je moj oče prinesel enkrat, mislim, da ko je delal v Iraku, uniformo policista, takega otroškega. Ampak se mi zdi, da sem kar takrat dobil nekaj. Kaj pa je delal v Iraku? On je bil prevajalec takrat sicer. On je doštudiral medicino, radiološki inženir. Pa je bil nekaj leta kot prevajalec za arabski jezik, takrat preko SCT-ja. Se pravi, ker smo v Jugoslaviji dosti delali v teh državah in je delal dolno. In se spomnim, da takrat sem dobil kot otrok to uniformo in še zdaj imam to sliko shranjeno. Me pa že od majhnega veseli. Že neka želja res od otroštva. A tako v smislu pomagati ljudem na ta način ali skrbeti za red?
Kaj bo tisto, kar te je pritegnilo? Pa kaj pa je mogoče ta dinamika? Ja, seveda tudi pomaga tudi ljudem. Saj v prvi vrsti je naše poslanstvo v skupnost usmerjeno delo, kar pomeni, da smo tisti, ki moramo v prvi vrsti pomagati nekomu. To je naše vodilo, tudi moje vodilo, tudi ko so mi moji starejši kolegi naučili, tudi jaz moje mlajše kolege v to usmerjamo. Smo pa tudi pač represivni organ, ki moramo tudi včasih izdati kakšno globo. Sigurno. A pa predlog sodniku za prekrške. Ja. Kako razmišlja, se pravi, policist? Tako, ko nisi v službi, a si skozi pripravljen na neko nevarnost, a opaziš prekrške, naprimer, ali pa tako stvari, ki se ne bi smele dogajati, ali si, ko nisi v uniformi, sproščen, pa uživaš? Ja, mogoče ta službena, bom rekel, stvar te kar malo bolj se dotakne. Mogoče, ko gremo kam jesti, se vedno tako usede, saj ponovadi jesti, da ne kažeš hrbta, tako nekako, da imaš zadevo malo pod kontrolo. Če gremo z mojo ženo na kakšen koncert, sem vedno pozoren, da vidim, kje so tisti zasilni shodi. Kar je po eni strani dobro, ker vemo, da nedolg nazaj, mislim, da Severna Makedonija, da je bil nek hud, nedolg nazaj tudi za novoletni dan v švicarskih nekim letovišču. In vse to takrat pač ti da nek znak, da se moraš tudi malo orientirati v času in prostoru, tudi ko nisi v službi. Smiselno. Tako, naš poklic ti tudi da to, mogoče. Kar ni dobro, včasih preveč razmišljaš o teh zadevah. Ampak je pa dobro biti pripravljen. To je del življenja, naš poklic biti policist. Dober. Kaj pa te je recimo ta poklic naučil o ljudeh? Ali pa kako se ljudje v določenih situacijah obnašajo? Ali pa v situacijah? Mislim, naš poklic, jaz upravljam delo kot prometni policist že od samega začetka. Se pravi, ko sem začel samo prakso, sem bil dodeljen na postajo prometne policije Ljubljana in sem od tistega trenutka tudi tam. Tako da, ja, mislim, predvsem v ljudeh to, da v stresnih situacijah jih je treba najprej pomiriti, ker delujejo zelo zbegano, nekateri čustveno, predvsem v kakšnih tragičnih dogodkih. Pa, ja, treba je po mojem prvi vrsti prisluhniti, ker ljudje, mislim, policisti se srečujemo kar večino časa tudi stresnimi situacijami. Kako pa se pol ti soočaš s temi stresnimi situacijami? Mislim, tako po kakšnem napornem dnevu. A neseš to sabo domov? Uspeš predelati? Najboljše je to, da pustimo v službi, kar je včasih težko. Seveda te tragični dogodki se nas vse dotaknejo, predvsem te smrtni primeri, ko se dogajajo razne prometne nesreče in seveda tudi ostali dogodki, na katerih smo. Imamo tudi psihološko pomoč, ki nam je nudena 24 ur dnevno, 7 dni v letu. Tudi te sem se že poslužil, predvsem v neki situaciji, ko je bila stresna. Zato je to, bom rekel, poskrbljeno tudi za nas z tega dela. Dobro, super. Pa tudi tako, da ste odgovorni do sebe, da če začutiš, da rabiš en tak pogovor, da greš, da ne držiš tega. Mislim, sigurno, ja. Tudi zjokali smo se že v službi, ker je to, bom rekel, tisto, kar osebno držiš, ni najboljšno. Smo imeli tragičen primer, ko je bil samomor med našimi vrstami. In takrat, ja, seveda, da je stresno in to držati v sebi ni dobro, ne za naše zdravje, ne za naprej. Točno to, ja. Tako da super. Kaj po tvojem mnenju dober policist? Dober policist? Ja, prvo to, kar sem že omenil, da je naše vodilo v skupnost usmerjeno delo. Moje osebno mnenje je, da smo v prvi vrsti za pomoč ljudem, za preprečevanje tistih najhujših zadev, oziroma tudi samih prekrškov, pa da res mogoče včasih izrabimo tisto našo diskrecijsko pravico, pa na mesto globe, če je to zakonsko dovoljeno, lahko izrečemo tudi opozorilo za tiste manjše prekrške, kjer ni določene stranske sankcije, ker spomnim, da tudi z opozorilom lahko marsikaj dosežemo. Se strinjam. Kako pa doživljaš to odgovornost? A veš, komu boš zdaj, ki se boš odločil, kakšno kazen boš napisal, da boš spregledal kakšen prekršek, ali ga ne boš, a ne sploh v prometu, da si tok. Ja, zdaj potrebno se zavedati, da mi kot policisti imamo to pravico, da lahko izrečemo opozorilo, takrat, ko prekršek neznatnega pomena, oziroma ko doseže nek namen.
Ne smejo biti pa zraven določene kazenske točke. Zdaj, če si mi dobro predstavljala, če bi jaz v tebe ustavil za prekršek uporabo mobitela, kjer je globa 250 € in pa 3 kazenske točke, te niti ne smemo opozoriti. Bi bil jaz v zakonskem prekršku. Okay. Tu za rdečo luč, za hitrosti, ki so višje in tako, za alkohol in vse ostale prekrške ni opozorila. Za kakšne manjše pa je, kot sem že omenil, je ta diskrecijska pravica in jaz se jo poslužim takrat, ko začutim, da se jo lahko tako, pa da bo opozorilo doseglo svoj namen. Okay. Na to je treba biti mogoče kar včasih malo pazljiv. Je pa res, da v začetku svoje kariere še nima toliko izkušenj, kasneje te pa to malo, bom rekel, se pa naučiš. Tako se pa naučiš, pa tudi izrečeš opozorilo, ki ga mogoče na začetku kariere pa ne bi. Čisto razumljivo. Kaj ti pa pri tvojem delu prinaša največje zadovoljstvo? Predvsem, ko mu nekomu nekaj pomagaš. Predvsem to. Zdaj, pa ni nujno, da je to, kaj pa vem. Mogoče že v prometni nesreči, ko so ljudje malo zbegani, pa jim na koncu poveš, kaj morajo narediti, izpolniti evropsko poročilo, iti na zavarovalnico, kjer je zavarovano vozilo od povzročitelja. Pa so pol tako zbegani, niti ne vejo, kaj točno mora narediti, pa rečem, dajte, vam bom pomagal. Dvakrat bom povedal, če je treba. Ker jaz vedno rečem, ko jaz pridem na davčno upravo, včasih, ko smo izdajali tiste, ko je že neke napovedi, za otroške dokladje. Davčne napovedi. Tako je, jaz sem tam gospod pa 3-krat vprašal eno in isto, verjetno si mislila, da je tega butala. Ampak če nisi v tem poslu, verjetno, da tako ne veš in jaz vedno to bolj tako, si nekako predstavljam. Če bi jaz imel danes nesrečo, pa nisem z tega dela, bi bil vesel, če mi nekdo na drugi strani ena oseba, ki to vlada, ki je njegov konc koncev poklic, tudi pa v smeri, kaj treba narediti. Da te razume, da pač ne veš, da ne moreš vedeti. Tako. Najlažje reči, spišite evropsko poročilo, pa se usede v to avto in vidite. Ljudje so pa malo zbegani, ne vejo točno kaj pa kako. Tako da že ena taka stvar je, naredi neko zadovoljstvo. Točno tako je. Lepo. Se pravi, ti si rekel, da si prometni policist, ne? Tako je. Pa policist na motorju? Ja, prometni policisti večinoma moramo biti tudi usposobljeni za vožnjo vozil A kategorija, se pravi za motorna kolesa. Se pravi, to so vsi prometni policisti? Naj bi bili. Včasih je bil kar, ko sem jaz začel, je kar pogoj, da je policist te postaje imel A kategorijo, zdaj mogoče so kakšne izjeme, ampak načeloma. Koliko let pa si policist, oprosti? Jaz sem začel 3.1.2003 na policijski akademiji v Tacnu. Po šolanju sem pa dobil delovno mesto na postaje prometne policije, tako da sem od takrat tukaj. Se pravi, 1.7.2004 sem pa začel kot pravi policist. Kaj to pomeni kot pravi policist? Da sem dobil vsa pooblastila, se pravi, da sem dobil polno pooblastila, orožje, uniformo in dejansko naziv policist. No in tle smo pol ostala, da takrat je bil še pogoj, da imate vsi za A kategorijo izpit. Mislim, neko nepisano pravilo. So bile tudi takrat že izjeme, ampak mislim, da res redke. Je pa zaželeno, ker delo z motornim kolesom smo bistveno hitrejši. V smislu, da hitrejši pridemo na kraj nesreče, hitrejši nekje pomagamo, lažje pridemo čez kakšne zastoje. Je pa seveda tudi bolj nevarno. Koliko pa je pol teh izvozov z motorjem, recimo dnevno? Ja, dnevno od 6. zjutraj do 6. zvečer. A skozi si pa na motorju? Naše delo je, se pravi, terensko, moja pisarna je ali osebni avtomobil, oziroma vozilo, ali pa motorno kolo. Tako da, ko začnem zjutraj službo ob 6. recimo, grem na teren in sem na določenem sektorju na motornem kolesu. Vas razdelijo. Se pravi, kako izgleda pol tvoj work day? Zjutraj se zbudiš? Ja, tako. Ob 6? Ne, bistveno prej. A že prej? Ja, nekje tam, nekje do 5. zadeva tako. Potem v službi začnemo z nekim jutranjim sestankom, da zvemo te novitete, vse novosti, posebnosti. Raport. Tako, nek raport. In potem upoštevamo, se pravi, sam razpored dela, ki ga je že določil šef, in na določenem terenu pokrivamo se pravi, vse, kar se tiče prekrškov, prometnih, drugih dogodkov. Se pravi, naša prioriteta je delo na avtocestnem križu. In na tistem delu smo najbolj veseli, če ni nobenega kritičnega dogodka. Takrat z našo prisotnostjo, mogoče z represivnim delom, ukrepanjem, biti viden, naredimo mogoče že največ. Če se pa na tem delu, kjer si
takrat v službi kaj zgodi, pa zadevo prevzameš. Ok, se pravi, si na enem delu, oziroma cel rajon imaš. Tako je. Mi pokrivamo kot prometni policisti, se pravi celotno policijsko upravo Ljubljana. Aha, ok. In pa se premikaš po določeni lokaciji. Tako. Ok. Se pravi, takrat, ko policisti ustavljajo, ste prav vnaprej dogovorjeni, da ta dan ob tej uri je to vaša naloga v tem dnevu? Ne, to je. Ali to se vi sami odločite? Tako je. Mi dejansko s svojim delom na terenu lahko ves čas ukrepaš. Aha, skozi lahko ukrepaš. Tako je. Se pravi, na vse situacije, karkoli se dogaja, imaš vsako oblasti. Že med vožnjo, ko se peleš, opazuješ samo, se pravi, dogajanje na cesti, opazuješ kršitve. Okay. Če se ti peleš recimo po tem svojem območju, pa en prehiter voz, ga že opaziš med vožnjo, kljub temu, da greš na eno lokacijo, ga lahko Tako ustaviš. je, seveda. Okay. Seveda, zdaj hitro smerimo s tehničnimi sredstvi, vse ostalo pa znaš neposredno zaznavati. Uporabo mobitelov, varnostni pas, vijuganje in te stvari, ki so dejansko dokazljive, znaš neposredno zaznavo prekrška. Kaj pa je tako najpogostejši prekršek v dnevu? Zdaj v teh dneh poteka ravno akcija Varnostni pas. Varnostni pas je pomemben. Mislim, da v lanskem letu kar nekaj smrtnih žrtev, ko vozniki in potniki niso bili pripeti. Tukaj bi dal kar poudarek, da ni dovolj, da smo mi samo pripeti z varnostnim pasom. Treba je biti pripet na pravi način. Ni dovolj, da samo naredi klik. Moramo še pas zategniti, moramo ga pravilno usmeriti med ramo in vratom. To je zelo pomembno. Če sem jaz pripet na nepravi način, kot je proizvajalec dal neka navodila, pol je skoraj enako, kot da nisem pripeta. Ta pas ne bo pomagal v neki kritični situaciji. Ker recimo pri 50 na uro se naša teža poveča krat 25, pri 90 krat 75 krat. To so tiste sile, ki so kritične. Mobitel, zelo pogost dejavnik, verjetno tudi pri samih prometnih nesrečah. Alkohol, droge, žal prisoten. Tudi statistika kaže, povprečje pri prometnih nesrečah je, mislim, da kar krepko čez 1,42 grama na kilograma. In tukaj se kot družba moramo vprašati, kje smo. Tukaj bo treba verjetno kaj spremeniti, ker očitno s temi ukrepi, ki jih imamo, ne dosegamo tistega, kar bi verjetno vsi mi želeli. Mi zagovarjamo, oziroma policija nasploh, tudi jaz osebno, 0-0 šofera. Tisto je trezen, brez substanc, da smo čisti na cesti. Razumljivo, da je mirna glava. Tako je, jaz pravim, da trezen odpeljati, oziroma da si pri stvari, to je najbolj pomembno. Se strinjam. Na kere, se pravi, vi nimate izvozov? To misliš kot reševalci? Ja. Ne, naša pisarna je teren. V 12 urah sem jaz na terenu, povprečju zdaj. Kaj pa to, ko pokličeš na 112, to pa ena druga enota pride? To je 112, se pravi naši kolegi reševalci, pa gasilci. 113 policija. Joj, prosti. Mi imamo včasih težave. Tako da nas operativno-komunikacijski center napoti na določena naloga. Karikiram, če bi bila ti udeležena v prometni nesreči, pa bi rekla, sem na avtocesti, v bližini Kartine, bi potem poslali mene, če sem na tem sektorju, tako Ljubljana traja. Tako je. Če bi bil zaseden, bi poslali nekoga potem drugega. Kje pa, recimo, ko te pokličejo, na kaj se tako, da ti je najbolj zanimivo, veš, da tako rad greš? Mislim, vsekakor ne grem rad na kakšno hudo prometno nesrečo. Razumljivo. Tako najhujši, ko slišiš neko vestilo, ki je že v začetni fazi beleženo kot tragično. To ne maraš pa. To je nekako razumljivo. Vsi mi se tega stresnega dogodka ne bi radi živeli, žal ga. Kaj pa vem, najlepši. Tako da ti je najbolj zanimivo, veš? Naše delo je toliko raznoliko, da je vse zanimivo. Mogoče tudi kakšna čist taka brezvezna stvar jo naredi bolj zanimivo. Mogoče že kakšna okvara vozil, že kakšna pomoč, kakšen zgubljen tava, kakšna dementna oseba se jo išče, pa greš v bližino. Mogoče kakšen pogrešan otrok, takrat vsi policisti izredno. Vse interventne dogodke mi vsako resnostjo, ampak ko je nek tak dogodek, je pa še posebej, se pravi, res osredotočenost, da jim pomagati ljudem. Konec koncev, zato smo. Lepo, ja.
A je bila kakšna intervencija, prej si omenil eno, a te je mogoče ta ali pa kakšna druga preizkusila tako, veš, kot človeka, ne, da je tako res naporno, ne, da je težko delo ali pa tako slab izid ali pa svojci pa tako. Mislim, ja, teh je večno, zdaj v teh 23 letih, odkar sem policist, je teh stvari ogromno, no, preveč. Jaz pravim, še vedno je tista vizija, nič naše vodilo, nič mrtvih, nič hudo telesno poškodovanih. In ja, vsaka stvar te zaznamuje. No. Prav od vseh prometnih nesreč s smrtnim izidom, s hudim telesnim poškodbi, ko nekdo veš, da ne bo več hodil normalno, da bo na invalidskem vozičku nekdo, ki je umrl, pa je treba to še svojcem povedati potem. In to so vsi tragični dogodki, no, ki se nas, vse nas dotaknejo, sigurno. Normalno. Dobro, da lahko res pol, kot si prej rekel, veš, podebatirate, pa imate te razbremenilne pogovore. Ja, mislim, jaz osebno zame že tako en tak razbremenilni del, ko se ne vem, kdaj usedem, pa grem motor počistiti. Moj maxi skuter. Meni pravi, da to ni motor, ampak meni je to kar velikega pomena. Da se usedem, vzamem čas zase, kaj čistim, zvatko, tiste dele, ko mogoče. Ja, tako je, to mi je en tak razbremenilni, no. Pravijo, da čiščenje nasplošno do ljudi, ki so tako radi čistijo, da s tem lih se razbremenijo in svoj razbremenijo s tem, da se čisto umirijo. No? Da je to dobra lastnost, da je nekaj razbremenilenega. No, jaz sem, kar se tega tiče, kar tako pedanta. To je neka urejenost, ker mi smo imeli, jaz ne bom pozabil, ko sem bil enkrat na morju, mislim, da Tuniziji ali nekje. Je prišel tam, nekaj smo se pogovarjali, pa je bil, mislim, da kirurg, možakar iz Švice, ne? In je zelo lepo rekel, prav, jaz, ko pridem v državo, že vidim po uniformi policista ali pa carinika, kakšna je ta država. Ne? Ko smo nekaj se pogovarjali, mislim, da je bil kirurg v Švici, drugače iz neke republike bivše Jugoslavije. In je tako zelo lepo rekel, ne? In konec koncev, ja, mislim, res moramo biti mi tisti, ki smo nek zgled. Ne? Uniforma, jaz tudi ponovadi, če grem v drugo državo, ko vidiš policista, tako imaš neko strah, spoštovanje. Tako je paziš zdaj, je res on urejen ali, ne vem, zdaj, če pogledaj naše sosede Italijane, oni se res tako zrihtani, že res tista uniforma jim da. Ne? Tukaj, da bi pa še jaz ves razpet, pa neki zmačkan, pa nekako ne zgleda. Ne? Ja, se strinjam. Tudi na tem delu urejenost bistvenega pomena, po mojem. Zato tudi treba doma, kdaj se sam. Pa še doma to ostane. Ja, mislim, to je kar mogoče ena hiba. Tako da super za Majo, ne? Ja, ni treba se sad doma. Kako pa ohranjaš recimo svoje vrednote na delovnem mestu, ne, pa ta svoja vodila? Mislim, predvsem s tem, da svoje kolege učim, da je pa časih tudi opozorilo doseže svoj namen. Pa eno vodilo, da to mi je kar tudi tako pomembno, no? Da imamo mi policisti tak postopek z nekom, ko bom jaz v civilu, ne? Pa ko mene ustavi policista, ne? Tudi mene so že kdaj ustavili, da ne se obnaša tako, kot jaz želim, da se policist na drugi strani obnaša. Ne? In kako izgleda pol to, ko en policist drugega policista ustavi? Mislim, vsi se ne poznamo med sabo. No? Jaz moram reči, da tudi ne vem, ko grem kdaj čez mejo, pa je treba da dokument. Je tudi meni kdaj tako nelagoden občutek. Tako da si predstavljam zdaj, kako občani doživljajo, ko jih mi ustavimo z modro svetilko, z zvočnim signalom. Ni verjetno najbolj prijetno. Mislim, jaz sem spoštljiv do njega, tako kot bi mogel biti konec koncev vsak državljan, do neke uradne osebe. Če narediš prekršek, ga narediš, je treba tudi to se posud papelom. Tudi jaz sem že dobil kazen. Celo enkrat sem na radar padel. Mislim, da občinsko redarstvo v Ljubljani, ampak mislim, se zgodi. Eni punci sem uslugo delal od hčerke, bile sta skupaj na avtobusni in je rekla, meni tudi avtobus zamuja, ne morem v službo, oziroma v šolo. Mislim, da športna gimnazija. Vse, pa se je frizerska zraven, bom jaz te zapeljal, ni panik. In ko sem jo peljal tja, vem, da je 30 cona, pa sem peljal, mislim, da res neki 36, tako nekaj malega, ampak bil sem kriv, kaj če mi iskati izgovor, plačal sem kazen in to, se zgodi, tudi meni, Šola, pa sem pazljiv, kar se tiče hitrosti, ampak še premalo očitno, da sem bil takrat. Ja, Ljubljana. Tako da je treba, se pravi, če nekaj narediš narobe, pač bi to karakter pa priznati. Tako, točno to. Se strinjam. Kako bi rekel, kaj zate pomeni biti policist? A je to tako služba, a je to prav tvoje poslanstvo?
vsekakor način življenja. No. In pa poslanstvo. Ja. Moramo vedeti, da tudi jaz, ko sem mogoče v tej okolici poznan kot policista, jaz doskrat, ko se kakšni otroci peljem v hiše, pa so brez čelade, jih tako malo zastavim, pa malo preventivno usmerim. In moja rekla, ja, ne čudi se, če boš imel kdaj jajca v fasadi. Ampak ja, jaz mislim, da starši smo prvo tisti, danes te moram pohvaliti tebe kot mami, pa tvojega, ker so punce imele čelade gor, hvala, na domačem dvorišču. To je zelo redko. Mi pa iz druge strani veva, kaj se dogaja, no, če tako, se voziš brez čelade. Kot reševalca, oziroma zaposlena v zdravstvu, veste, da je ta zadeva res nevarna. In, jaz se pravim, jaz, ki se odpeljem s kolesom, mene brez čelade ne boš videla. Zakaj? Zato, ker v prvi vrsti ne morem jaz soliti pamet, drugim jaz pa biti kontrapol. Se pravi, moram biti nezgled. Jaz tudi, ko bom nekam šel, se ga ne bom napil, pa vsedel v avto. Zato, ker prvič je to nezgledno, drugič je nevarno, tretjič pa kot policist si tega jaz ne morem poroščati. In tukaj smo tudi mi. Vode zgledamo. Tako, in tudi, da nismo v službi, smo še vedno nekako taki, da se moramo obnašati glede na poklic, ki ga upravljamo. Ja, se mi zdi, da še zmeraj tako, če si v družbi, pač mi vsi vemo, da si ti policaj. Ja, mislim, večina kar ve, no, zloke. Sandi. Tako da, je res to, da. Je način življenja, no, sigurno. To je neko poslanstvo, absolutno poslanstvo. In se pravim, predvsem, ko narediš nekaj dobrega, se bolj dobro počutiš. Zdaj, nedolgo nazaj so moji kolegi bili nagrajeni s tem, ko so naredili vrsto dobrih dejanj. Mislim, da 76 policistov, no pa tudi zunanja javnost, ko so bili občani, ko naredijo nekaj dobrega, lahko policisti predlagamo za neko nagrado. In to je zelo lepo videti. Ko naredi nekdo nekaj dobrega, reši življenje. Se mi zdi tudi, da je ful dobra možnost, da lahko nekoga tako sploh predlagaš, če vidiš. Da ljudje opazijo, da se delajo dobra dela, pa da včasih ljudje tudi ne dobijo kredita za to. Sigurno, ja. Tako da, lepo. Se pravi, bi rekel, kaj, da tako za sebe mentalno pa fizično skrbiš z motorjem. Ja, to mi tako je en tak hobi. Aha, prav. Že kot majhen sem bil navdušen nad motorji, že tam na vasi smo se vozili z motorji, pa potem z avtomatiki, pa potem malo težji motorji. Zdaj imam pa zase enega tega maxi skuterja, ki je več kot dovolj, ker se navozim in v službi več kot dovolj, potem kot inštruktor varne vožnje na Vranskem. Še tam izvajam motoristične tečaje, še tam sem dosti na motorju. In za en tak relaks, pa za svojo dušo mi pa en tak motorček tisti dovolj. Ful dober, ti pa še. Ja, to mi tako. Pa z ženo se peljeva, sinom zdaj, ki bo kaj 12 let star, se lahko skupaj vozila. Tako da to je tista nekaj, za dušo je spravljeno. V Amazoseju si pa, se pravi, inštruktor varne vožnje? Tako, ja. Za motorna vozila? To smo od leta 2018, se pravi, naredil licenco za izvajalca tečaja za voznike začetnika in pa potem licenco še inštruktor AMZS za osebne avtomobile in pa motorna kolesa. Ok, wow. Taka dodana vrednost. Dodana vrednost, ja. Se pravičujem, cvetni prah me malo daje. Ti, ki si malo mlajša, si bila verjetno na vozniku začetniku še, ne? Najbrž. Ja, to je tisto, kar v roku 2 let moraš narediti. To je ta tečaj, ko ga tudi izvajam, izjemno dober. Tudi statistika kaže, da mladi niso več toliko kritični, kot so bili včasih, ker ne pomeni, da se ne dogajajo prometne nesreče z njihovo udeležbo, ampak tukaj država naredila korak naprej, kar podpiram in pa tak dober tečaj. Se ti zdi smiselno to? Sigurno, ja. Meni se je takrat tako zdaj, zakaj moram iti jaz na ta tečaj? Zakaj moram jaz na to? Ja, preden si šla. Ja, preden sem šla. Pa tam, ko vidiš, kaj vse ti je pokazan, kaj vse ti je predstavljen, da v bistvu malo pa veš, za kva se gre. Mislim, jaz sem tako mislila, itak poznam avto, zakaj rabim vse to? Dosti koristnih stvari. Tam se pa naučiš delati z njima. Tako je, pa mogoče zavedati vsi, ker drugače redko, če ni neke kritične situacije, pa da saj vidiš, kako se zavorni sistem obnese ali pa kaj drugega. Točno to. Tako da v bistvu res zanimivi tečaj. Ja, dober tečaj. Super je tudi vedeti, da dejansko pomagajo, se mi zdi. Koliko si rekel, da so... Absolutno. Statistika kaže, da mi malo starejši tam. Od 35 pa do 65 let smo tisti, ki smo kritični. Aha. Se pravi, a pa ni obnovitvene možnosti tega tečaja? Ne, zaenkrat še ne. Aha, zaenkrat še ne.
Jaz sem mnenja osebno moje, da bi po določenih letih pa bi bilo potrebno, no? Ker vidim tukaj recimo tudi, ko prijo starejši udeleženci na te tečaje, so izjemno zadovoljni, no? Tudi seniori recimo, ko so. In vsi malo z leti pozabimo. No? Če ne drugega, mogoče že volan držimo povsem napačno. No? Točno to. Tako da tukaj pa tisto malo osvežimo in mogoče zakonodaja se bo v tem delu nekje pa tudi s časoma spremenila. No? Super. Ker se mi zdi, jaz sploh starejši, a ne? Kot tudi, recimo, veliko stvari se spreminja v njihovem okolju, ne? Ni cesta več ista, kot je bila 50 let nazaj. Ne? Tako da za njih bilo to res. Se že mogoče midva, če pogledajo našo infrastrukturo v Mengšu, pa sva dosti mlada, če ne drugače po srcu. Vidva že ne ve, marsikdo, kako se peljati po tem delu, ko je v mitu 30, ker je še za kolesarje tisto polje. Ja, se ne res. vemo točno, kje zdaj. Se vozimo po sredini, gremo bolj desno. Tako, ta zadeva se spreminja. Načeloma po sredini, če pa prije vozilo nasproti, se bo maknemo desno lahko na kolesarski pas. Aha, ok, drugače pa ne vozimo po kolesarski pas. Tako ne. Ok, nisem vedela. Tako, ja. Po kolesarja moramo bočno prihiteti 1,5 metra. Ok. To tudi marsikdo ne ve. Evo, pa mava, sva podelila novo znanje, Tako je. oziroma si ga. Mogoče že župan v tej temi, ki je pred mano govoril. Ok, da mi malo povej, kakšen si kot oče? Kaj hočeš prenesti na svoje otroke? Se pravi, koliko sta stara zdaj? Ja, hčerka je 18. 18. Ta malo pa 12. Ja. Ok, najstnika. Ja. Izzivi. Ta malo ga hočem prenesti malo tole moje motoristično navdušenje, da ga varno usmerim. No. Tudi če greva kdaj na motor, kdaj na poligon, imam to srečo, da sem zaposlen še v AMZS-ju, pa da mi mogoče tam kakšno furo. In ja, ni vožnje brez opreme, no. Brez čelade, brez zaščitnih sredstev, od vrha do glave. Tako so mene tudi učili in dejansko se tega kar držim. No. Kakšno reče, ja, počasih, ja, pa navarno, pa lahko se kaj zgodi. Ja, se strinjam, smo bolj izpostavljeni, ampak če neka prava vzgoja, pa s časoma že vidiš, da je treba biti bolj pazljiv, pa da če si pazljiv, da tudi peš je hoditi nevarno, da se lahko kaj Bog ne da izgodi. Točno to. Pa zdaj ima kakšen luster pade na glavo. Ja, karkoli se lahko zgodi. Tako da te stvari so nevarne, mi se zavedamo tega, ampak če si pazljiv, neka pravilna smernice, da daš otroku, se da. Mislim, da je kar v redu. Okay. Hčerka pa že srednjo šolo že končuje, frizersko že dokončala. Tak lep poklic, tako vesel sem, da se je odločila za neki po maminih stopinjah gre. No. Ja, evo, zdaj boste lahko z mami v njenem salonu na umu. Ja, evo. Zdaj bo to možnost, če bo imela temelje narejene, tako da neka izhodišča tudi za naprej. No. Ful dober. Ja, jih v bistvu vodiš po tej poti. Ja, poskušam, da jim da tisto, kar vsak, sem prepričan, oče želi svojim otrokom najboljšno. Absolutno. A te je mogoče, se pravi, bil si policist, že prej si imel otroke, a ne? Jaz sem postal policist, 23 let sem bil star. Ja, evo, hči pa 18. Tako. A te je pa kaj spremenil to, ko si postal oče? A je kaj vplival na to tvoje delo? Mislim, ja, predvsem to, da si mogoče še bolj pazljiv, ker veš, da imaš doma nekoga, ki te rabi. Tako se mi zdi, da moški pa, ko enkrat dobijo otroka, da tudi oni imajo več čustev, pokažejo, veš tako. Mislim, ja, sigurno, da ja. Pa sploh na terenu, a ne? Ja, mislim, zdaj moram reči, da v mojem delu se je spremenilo to, pa da to ne bo čudno slišati, no, ampak mogoče preden sem imel otroke, ko sem bil poslan na kakšno prometno nesrečo s smrtnim izidom z udeležbo otroka, mogoče se mi ni toliko dotaknilo, no, da je bilo tako. Mogoče že zmer sem razmejil to zadevo. Čist razumem, ja. Polk imaš pa svoje otroke, se te pa zelo, zelo dotakne. Te pa to ful prizadene. Tako, ja. Jaz, če sem iskren, mi najhujše, kdaj poslušam radijsko zvezo, ker smo pač na istem kanalu, pa se kaj zgodi tako v Mengšu, nesreča, pa kar malo utrpneš, ne. To se mi zdi tako, da se kar malo strah, kar ves čas. No. Verjamem, ja. Ja. Upaš, da se to nikoli ne zgodi. No. Nobenemu izmed nas, ampak ko si vpet v to, pa mogoče še bolj pazljiv. Ja, itak. Kakšen si pa kot partner, ne? Kako gradiš to stabilnost doma, glede na to, da policisti imate tudi tak kar naporen urnik, ne? Plus tega, da si inštruktor varne vožnje, kako usklajuješ vse to in kako pa zagotavljaš to stabilnost, veš? Mogoče najbolj bilo moje to vprašanje. Težko, res težko. Tudi v moje včasih, ker malo povzdigne glas,
sem res kar dosti odsoten, ampak že, naš tempo že v službi je kar naporen. Potem še kakšen tečaj, ko ga oddelam na Vranskem, oziroma kakšno izobraževanje, kar dosti časa vzame. Tako bolj kot ne se morajo podrediti mojim tem. No. Tvojemu urniku. Mojemu urniku. Ja, tudi kdaj, ko kakšen, ki praznuje, no, ta ožja družba, kar pokliče, Sandi, kdaj si freja, ne? Pa povem, da ta dan nimam službe, ok, idemo takrat praznovati. No. Super. Je kar zahtevno. No. Ja. Tisti, ko bo rekel, da ni prilagajanja, ne bo povedal policije. A te tudi tako pokličajo, kdaj, da moraš iti izven urnika? Smo v pripravljenosti, ampak k sreči moram reči, da so te poklici kar zelo redki. No. V pripravljenosti na kaj, naprimer? To se pravi, če pride do kakšne situacije, si pripravljenosti in moraš priti v službi. Tako moraš biti dosegljiv in potem v določenem času priti na delovno mesto. Ok. Super. Ja, drugače pa je pa zahteven urnik. Ja, mislim, sigurno. No. To pa res. Koliko dni v tednu delate? Mi delamo 2 dnevni, 2 nočni, pa potem 4 dni free. Ok. Po 12 ur. Po 12 ur. Tako. Meni to ustreza, predvsem zato, ker dejansko lahko nekaj splaniraš, nekaj si urediš tudi svoje privat zadeve, ne vem, kakšno. Karkoli. Ja, več dni si free v kosu. Tako je. Dobro, sicer po nočni prespiš tam do 1-2, ampak kljub temu si pa neki free. To govorim za našo postajo, ostali imajo nekateri podobno, nekateri malo drugače, odvisno od delovnika, ki ga imajo, oziroma od potreb same postaje. Po svoje, ne? Tako je. Ja. Kaj ti pol pomeni podpora tvoje družine v vsem tem urniku norem? Pa da se ti to prilagajajo? Mislim, zelo velik, zato ker res se mi morajo prilagajati. No. Ne samo meni, se verjetno kar vsem mojim kolegom. Predvsem to, da v tistih najbolj stresnih dogodkih, da ti nekdo še reče, da to pa spet ni ok, ni ravno najbolj. No. Tako da sem vesel, da mi stojijo ob strani, pa da se mi prilagajajo, da te podpirajo. Da splanirajo moj urnik za naprej, no, tako da me podpirajo. Lepo, čisto razumem to, no. Kako je ta organizacija, ki ima tudi veliko dela. Podobni, službi. Ja, in pol razumem Majo. Je težko, no, sigurno, da. Izzivi, ne. Kaj bi rekel, da te dela unikatnega mentorja pa sodelavca? Predvsem to, da sem dobil od mojih starejših kolegov že neke smernice, ki so pomembne za naše delo. No. Tako, še enkrat bom podaril v skupnost usmerjeno delo, da jih usmerim, da res poskušamo delati za dobro ljudi. No. Ne vem, tudi če upravljamo kakšne nadzore, da se te upravljajo tam, ko je to potrebno, da se izvajajo neke naloge tam, kjer je problema, ne samo zato, da nekaj na hitro naredimo. Potrebno je biti v skupnost usmerjen, pomagati. Vesel sem, da tudi kakšne preventivne dogodke izvajam, predvsem v času turistične sezone. Kaj pa recimo? Motorist, v kakšnih motoklubih, kakšno predavanje. Tako že kot policija sama organizira kakšne preventivne aktivnosti za varnost motoristov, da tam predam to znanje, ki ga dobim. Tudi konec koncev v strani AMZS sem dobil ogromno znanja, ki mi pripomore tako za moj služben del, kot za moj civilni del. Tudi da prenašam te izkušnje naprej za druge motoriste. To mi je zelo pomembno, no, ker motoristi smo še posebej ranljivi, no, ker se marsikdo ne zaveda. Marsikdo reče, jaz sem izpit že 30-40 let, jaz sem izkušen voznik. Pa vidimo, da statistika kaže, da ravno tisti z veliko staža, da so tudi ranljivi. Zakaj pa misliš, da je to? Ker marsikdo izmed njih nima tistih osnovnih znanj. No. Tako, mogoče smo kaj naučeni napačno. Ali pa preveč vse v navado pride. Ali pa to je, tako nekaj delamo rutinsko, pa mogoče vidiš, da ko dobiš neke prave informacije, pa ne vem, ta pogled ni bil pravi, ko sem bil jaz na cesti. Zavedanje mogoče ni bil na pravi način. Še marsikdo danes, ko imamo delavnice zavedanja, bolj na sprednjo, malo na zadnjo, kar je napačna informacija. Se pravi na zadnjo. Ja, zavedamo pri motoristih na obe dve zavori. Na obe dve zavori. Tako, ker imamo obe zavori. In da dobimo zavorni ščinek na obe dve zavori, je treba biti na pravi način, seveda spet odvisno zdaj od načina zavora. Je to klasičen sistem ali je to sistem ABS? Imamo že ABS Pro, Corning, ABS, to je tako kar neka znanost. Tudi pri motorjih? Seveda, ja, tudi pri motorjih. Pri motorjih je zdaj zakonsko že ABS obvezen od leta 2017 naprej.
do 125 kubikov pa ne. Ja. ABS rešuje življenje, sigurno. Tisti, ko bo rekel, da zavira na meji blokade tudi v kritičnih situacijah, sem prepričan, da tega nismo sposobni. No. Aha. Okay. Tako da mi je fajn to znanje prenašati naprej na raznih delavnicah. Tudi DARS izvaja neke delavnice skupaj s policijo. To je zadeva zelo dobrodošla. No. Ful dobro, da deli znanje. Mislim, ja, pa še toliko izkušenj imaš. Predvsem to, no, to me, bom rekel, in v službi jih dobivam, in v službi vidim določene kritične situacije, ker vidim, kjer so motoristi naredili napake. In se mi zdi, da to znanje, ko pa enkrat ukomponiraš, po mojem mnenju je brez veze biti teoretik, če nisi tega nikoli sprobal. Jaz sem že sam padel z motorjem. Jaz pravim, da nas to dela bolj izkušene. Se je zmer vedno dobro šlo, lahko se ne bi, ampak kljub temu, tako, moraš vedeti tudi, kako zgleda, ko padeš, ko narediš neko napako, kje si naredil napako, da se to ne ponovi. To je bolj tista prava izkušnja, tako je, kako odreagirati pa to. Sigurno. No. Okay. Kaj bi rekel, kje so tvoje prioritete največje tako v življenju? Ja, vsekakor moja družina, no? Da smo kolikor se da kvalitetno skupaj. Kljub temu do teh časih, ko so, da je težko, prav za verjetno vsi imamo kar podoben tempo, ker smo verjetno krivi vsi mi sami. Ja, ampak to je kar noro, če tako dobro pogledaš. Meni se zdi, da se te dni toliko obračajo, da sploh ne moreš. Sploh enkrat, ko imaš otroke. To pa sploh. Pa tudi recimo ta od medijev vseh, do teh raznih TikTokov, Instagramov, Facebookov. Ja, tako je. Ni jih naravno najboljšno. Kljub temu, da mi učimo, ne bi toliko na telefonu, pa vidimo, da tudi mi nismo najbolj zgledni. Tudi vse čas nekaj se, od mailov do kakšnih informacij, do poročil. Vse je zdaj ta telefon vključen. Imaš aplikacije, imaš vse in pol si kar skozi. Kar skozi ga imaš v roki. Tudi jaz pri sebi vidim, da včasih bi malo bolj zgledano, sigurno. Ampak vsak dan smo boljši. Ja, trudimo se. Ok. V bistvu sva prišla čisto do konca teh mojih vprašanj. Imam pa še ta 3 vprašanja, ki jih vsakem gostu zdaj v tej sezoni dam. Katera je bila tvoja največja življenjska lekcija do zdaj? Nek dogodek, situacija, da si se iz tega največ naučil? Mislim, sigurno, ko sem postal oče obeh otrok. To me je tako nekako zaznamovalo. Lepo. Da tako vidiš. Kaj se je spremenil takrat? Sigurno veš, da takrat, ko postaneš oče, da bo bistveno drugačno. Ne bo več tistih žuran do jutra, ne bo več nekih takih in drugačnih, bom rekel, danes, če si samski, pa ne vem, če nisi vezan na družino, rečeš nekam greš in ta greš. Z otroci, z družino se to valjda spremeni, kar je po mojem mnenju ok. To se mi zdi, da me je tako zaznamovalo na pozitivno sfer. Absolutno. Tako da ta delja. Lepo. Kjer je tvoj najlepši spomin? Tisti, ki te zmeraj gre pri srcu, ko se spomniš? Teh je sicer več. Lahko 3 našteješ, top. Spet se bom navezal na otroke, to sigurno. Pol poroka tudi. Pa tudi konec koncev preselitev v novo hišo. Tako 12 let nazaj. Res smo se trudili, da smo večinoma naredili sami, s kolegi smo delali. Gledaš na vsak evro, da ga prišparaš. Tako da tisto tudi, ko smo decembra potem se vselili, res je tak dober občutek. Poseben občutek. Ja, to bi bil tudi eden izmed lepših stvari. Ko vidiš, da si sposoben nekaj narediti, da ti prijatelji pomagajo, da kljub temu velikrat, ko sem prišel z nočne, nisem šel spat, sem šel delati, sem se preoblekel, štemu, nisem ravno nek ekstra gradbenik, ampak tako, zapreti pa to, mi pa zmer uspelno. Pa kolegi, da sem imel take kolege, da so mi res pomagali, pa da smo skupaj stopili in vsakega od njih sem ponosen, ker so mi pomagali dejansko. Absolutno, lepo. Če bi vrnil lahko čas nazaj, kakšen nasvet bi dal mlademu sebi? Zdaj pa mlajši verziji sebe. Pa kaj pa vem, mogoče, da bi prej začel šparati, pa da bi
Pa dobro, vse niti nisem toliko pozno. Mi dva z Majo so si kupila, koliko so pa stara? V 25-ih, no, so kupila prvo stanovanje, pa potem so dobila od Majinih staršev hišo, no, pa smo jo renovirali. Ampak ja, mogoče na tem delu, no, da ne bi mogoče toliko po neumnosti zapravljalo. No. To mogoče bi kar tako. No. Pa mogoče še kaj bi mogoče svetoval še mladim. No. Predvsem to, da tole razni influencerji, ki so navzven že izgleda vse top, pa vse naj. Ampak mislim, pa tudi tako iz lastnih zadev, ko jih vidim, no, da tista fasada zunaj je nekaj drugega, kot je pol v zadju. No. Tako da to mogoče te mlade bi sploh upozoril, no, da ni vse tako, kako reče, ni vse zlato, kar se sveti. Ja, ker mogoče ti res... Ni vse tako, kot se zdi tudi. Ja, točno to. Vse in sploh vidiš, da potem v zadju je pa to vrsto težav, pa vrsto stvari, ki ne špilajo. No. Tako da ta svet je mogoče tak malo umetan. Ja, zdaj, ko je vse tukaj, ko so prej govorili. Ja, ravno za teh medijev. Pa si res lahko predstavljaš ene stvari čist drugače. Popolnoma drugače, ja. Mogoče kar tako malo zgrešeno. No. Ja, mogoče kar tako, ja. To, ki bi kar mogoče mlade upozorili, ne bodo tako, kot jih starši učijo. No. Jaz tudi mogoče kakšno stvar, ko moj oče pa mama, ki sem učila še zdaj dojavno, da pa ste imela prav. Res je to. Pa sem nekaj dolg časa rabo. Ko imaš enkrat svoje otroke, že malo tako začneš razmišljati, pa ko grejo pa leta naprej, pa sploh vidiš, zakaj so imeli kakšne stvari prav. Točno to je. Hvala, Sandi, za pogovor, ker si vzel čas. Zdaj imamo pa še te kartice. To so pa te afirmacijske kartice, se pravi, na vsaki je napisana ena pozitivna misel. Pa si takole malo zmeši, pa ponavadi pade lihuna ven, kaj jo najbolj rabiš v tistem trenutku. Samo od sebe? Mislim, oziroma poteganjo ven. Če pa pade, pa je una zih namenjena. Se pravi, zdaj jo kar izberem tako nekje? Zmeši malo, pa si izbereno in pa je tista tvoja. To je prav domov vzrok sam? Ja, pa imam še paketek tamle zate. Če je darilo večje vrednosti, bom to mogel prijaviti. Nekaj sem se. Ja. Ni. Evo, tole bom vzel. A moram ti jo pokazati? Daj, preber. Sem stabilen tudi v kaosu. Ja, mislim, to mogoče bo kar držalo. A bo držalo? Mi imamo lahko v službi kaos zelo hitro. Pa se moraš kar znajdeti. Ja, zanimiva karta sem potegnil, mi moramo res ostati zbrani. Kljub vsem tragičnim dogodkom, ki so blizu nas. Pa bom kar povzel eno misel mojega sodelavca, starejšega policista, Sebastiana Kužnarja, izjemen policist. Veliko sva delali skupaj, on je rekel zelo lepo. Ko imaš nek postopek, ga imej že v mislih, kakšen je, ko se zakomplicira. In kaj boš naredil, ko zadeva ne gre tako, kot bi želel. No? Ker ne gre plan A. Tako da dejansko že iz enega čisto rutinskega postopka že imaš v mislih, kaj narediti, ko pride do nečesa, kar si ne bi želel. Zdaj, ta oseba je agresivna ali naredi kaj drugega. In dejansko pri vseh postopkih imaš že nekaj v mislih, kako boš naredil. No? Kako bi drugače naredil? Mislim, kaj narediti, ko nekaj ne bo šlo tako, kot bi želel. No? Zato tudi doskrat, ko smo s partnerji skupaj, že dejansko veš, kaj bo kdo naredil. No? Se pravi, imaš že tisti scenarij v mislih. In ja, pri našem poslu je ta zadeva sploh pomembna. No? Ker je treba včasih tudi odreagirati. Se znajdeš malo. Tako, žal. Evo, pa sem pa vesela. Pa to potrjuje spet, da pride prava kartica. Tako da hvala ti za pogovor. Hvala tudi z veseljem. Hvala tudi vsem, ki ste naj poslušali, pa se poslušamo. Adijo.